Jaz pa nekaj imam, pa ti rada dam. V rokah držim biografski roman o deklici, ki se ni pustila postarati, pa bom prebrala en kratek odlomek. Krog za krogom, uro za uro, celo noč in še naslednji dan sem tekla kar naprej. Miloš je zvečer pretekel z menoj kar nekaj krogov. Rekel je, da najmanj 10. Štelo je to, da je bil zdraven in da je začutil, kar sem začutila jaz. Krožno gibanje svojega telesa v tišini, ki je s seboj nosilo kakšno dodatno spoznanje. Pa tudi bral je, saj zdelo se mi je tako in mi bilo všeč. Pa tu pa tam poklepetal s kakšnim od organizatorjev, kar je bila gotovo prav dobrodošla popestritev. Kot vsaka hiša še ni tempelj, tako 100 kilometrov še ni največji dosežek. Je pa ena od meja, ki sem jo želela ponovno doseči. Kot da bi potrebovala potrditev, da sem prvič res zmogla. Da sem bila res jaz tista in da se je nabralo resnično toliko kilometrov. In ta meja se mi je okoli pol dneva začela kar naenkrat približevati. Seštela sem, da tečem že 21 ur. In kljub temu, da ni bilo prvič, se mi je misel na to zdela strašno nenavadna. Toliko časa. A ko sem bila tam na poti in ko sta se nogi premikali naprej že kar sami od sebe, skoraj neodvisno od moje volje, se mi je naenkrat zazdelo, da utegnem priti celo do cilja. Da mi morda celo uspe. Da speljem, kar sem si zastavila, pa mi je strašansko všeč. Ko me je spreletela misel o zmagi, sem skoraj poletela od ponosa. Takoj zatem pa sem se zavedla, da imam pred sabo še vedno natančno 3 ure teka. To je nekaj, kar bi sicer zmogla v službeni opravi, a danes, na 21 ur podlage, je bila to čisto druga zgodba. Ni mi pomagalo zavedanje, da je bilo to drugič. Ta trenutek se mi je zdel cilj praktično nedosegljiv. Čemu tako delujejo naši možgani, da takoj, ko začutimo bližino zmage, hkrati občutimo tudi bolečino poraza? To knjigo moraš imeti, ker se z njo naučiš še bolj živeti. Naj Kazimira pride tudi v vaš dom. To je konec, pika. Pika na i.